Dedkova buča. Udobno se namesti, nato pa mirno in zbrano prisluhnite zgodbi o deklici Emiliji, ki so ji angeli neverjetno pomagali. Zapri oči in si predstavljaj, da ležiš na tleh v prelepem vrtu. Sonce ti greje lička, vse je tako prijetno in tiho, da slišiš čebelo prikrasti se na cvet in pikapolonico plezati po steblu. Emilijin dedek je bil vrtnar. Nekega dne je izročil posebno sadiko buče. Poskrbi, da bo veliko na soncu in da bo varna pred vetrom, je rekel, in dobro jo zalivaj. Emilija se mu je zahvalila. Zelo je bila navdušena. Obljubila je, da bo pazila na rastlino. Toda že naslednji dan je moral dedek v bolnišnico. Ko ga je Emilijina mama obiskala, so ji zdravniki povedali, da bo moral zelo dolgo počivati. Tisto poletje je bilo zelo vroče. Na zemljo je padla komaj kakšna kapljica dežja. Voda v jezerih in rezervoarjih je začela upadati. Nekega dne pa je na vrt prišla Emilijina mama. Nič več ne smemo zalivati vrta, je rekla. Ni dovolj vode. Toda moja buča bo ovenela, je zajokala Emilija. Posebej za dedka jo gojim, da bi si jo pomogel. Emilijina mama je zavzdihnila. Emilija je opazila, da je bila te dni mama vedno žalostna. Včasih se zgodijo čudeži, je rekla mama. Dedek mi je vedno pravil, da so angeli ves čas ob nas. Celo na vrtu, je vprašala Emilija. Govoril je povsod, je rekla mama. Emilija je sedla v senco jablane. Večino časa po šoli je preživela na vrtu, pa nikjer ni opazila angela. Stresla je cev za zalivanje, da bi se iz nje morda pocedila še kakšna kapljica vode za bučo. Bila je prazna. Dnevi pa so minevali in na nebu ni bilo videti niti oblačka. Rastline na vrtu so začele veneti in se sušiti. Nekega popoldneva je Emilija sedla k svoji sadiki buče. Listi so začeli rumeneti. Plod pod njimi pa je začel lesti vase. Vedela je, da bo brez vode rastlina umrla. Obraz je zakopala v dlani
in si na vso moč zaželela, da bi se zgodil čudež. Če je imel dedek prav, so angeli res povsod. In bo zdaj eden izmed njih zagotovo priskočil na pomoč. Prav tedaj se je nad njeno glavo sprehodila hladna senca in koža jo je zaščemela. Pogledala je navzgor. Nad njo je lebdel mali sivi oblak. Tla so prekrile debele kaplje dežja. Od takrat naprej je dež vsak dan malo zalil vrt in tudi dedku je odleglo. Ob koncu poletja je bil dedek spet zdrav. Na vrtu pa se je bohotila ogromna, okrogla, oranžna buča. Emilija je vedela, da se dedek ves ta čas ni motil. Angeli res povsod bedijo nad nami. Afirmacije. Ko skrbno ravnamo s podarjenim, dajemo darovalcu vedeti, koliko nam pomeni. Nikoli ne odnehaj, če je nekaj videti brezupno. S potrpežljivostjo se pogosto stvari uredijo tako, da je prav. Moč ljubezni in vedrega razmišljanja lahko dela čudeže.